Lani so na področju škod zabeležili intenzivno leto. V Sloveniji je bilo 9 večjih neurij, ki so seveda tudi na škodnem delu pustile posledice. Dejstvo pa je, da se zadeva izboljšuje v primerjavi s preteklimi leti, zaradi tega, ker vsi občutimo, da je konec gospodarske krize in to seveda pozitivno vpliva tudi na poslovanje naše zavarovalnice. Ki je letos trgu že predstavila nekaj novosti, med katerimi je ključna Moj življenjski kasko. Postavimo na produkte, ki bojo zavarovancu nekako nudili celovito zaščito, predvsem njegovo osebno zaščito. Govorimo predvsem o produktih življenjskih zavarovanj, v kombinacijah z asistenčnimi zavarovanji, nezgodnimi zavarovanji, zdravstvenimi zavarovanji. Novomeška poslovna enota pokriva dolenjsko, posavsko in belokranjsko območje s 5 poslovalnicami in 8 pooblaščenimi agencijami. Prisotni smo z vsemi vrstami zavarovanji, zberemo skupaj na poslovni enoti v Novem mestu dobrih 17 milijonov premije, od tega dobrih 10 milijonov na premoženskem delu, ostalo so pa življenjska in zdravstvena zavarovanja. Novomeška poslovna enota ni med največjimi v skupini, je pa zanje izjemno pomembna, poudarja prvi mož zavarovalnice. In smo zelo zainteresirani, da je poslovna enota tudi močno vpeta v lokalno okolje, da sodeluje z gospodarstvom Dolenjske. V zavarovalnici je zaposlenih 1076 ljudi, od tega 44 v novomeški poslovni enoti. Njihovo število pa povečujejo predvsem v prodaji in deficitarnih poklicih.